Pozdravljeni. Pred nami je zopet komentar novic, kateri pride na vrsto v sredo, tokrat 31. del. Ta že običajni tedenski prispevek ima kot ponavadi tisto standardno strukturo. Novice bodo zbrane v posamezne sklope, kjer bom na koncu podal tudi svoj komentar. Tokrat bomo videli 4 različne sklope. Zadnja 2 sklopa bosta celo povezana med seboj, a ne toliko, da bi jih združil v enega. In treba je kot ponavadi navesti, da ukolikor vas zanima kaj več kak originalen zapis tistega, kar sem citiral, dobite vse bližnjice kot ponavadi v opisu. A tokrat bi vas rad opozoril še na nekaj. Izjemno bom kritičen do določenih dogajanj v svetu Formule 1 in sicer tudi to je namen komentarja novic. Ukolikor vas zanima, kaj se je zgodilo, mislim, da imate ogromno drugih virov, ki vam povejo bistveno prej kot jaz. Sam hočem dodati neko dodano vrednost in ta teden bo ta precej pikra. Verjetno se marsikdo izmed vas spomni, da sem bil v zadnjem briefingu velike nagrade Turčije izjemno kritičen do vodstva dirke oziroma Mihaela Masija, da vas malce spomnim. Namreč, del kvalifikacij so začeli pod režimom rumenih zastav, videli smo kar nekaj prekinitev. In treba je opomniti, da v tistem trenutku so bili še na progi prisotni varnostni delavci in seveda viličar, kateri je odmikal poškodovan bolid. Seveda, izobesili so rumene zastave, nihče ni bil v hiterem krogu, kajti bili so še v tistem izhodnem oziroma ogrevalnem, imenujmo ga kakor hočemo. A zavedam se dejstva, da gre za moje osebno mnenje, katero lahko ne odraža tistega zornega kota, katerega imajo profesionalci. In rad bi vas spomnil, da ta prispevek sem objavil 14. novembra v soboto. Zanimivo je bilo spremljati tisti članek, ki je bil objavljen na spletni strani motorsport.com 16. novembra, torej 2 dni kasneje, kjer je bil Sebastian Vettel prav tako kritičen do iste epizode. Seveda nič se ne bi spremenilo, ukolikor bi pri vodstvu dirke počakali tistih nekaj minut, da bi varnostni delavci opravili svoje. Sedaj, iskati izgovore v napačni komunikaciji in podobnih zadevah mislim, da je brez veze. Tam so ljudje, kateri morajo imeti izkušnje in kolikor niso prepričani v svoja dejanja, jih ne smejo narediti. In seveda, zanimivo je bilo še nekaj drugega, namreč pri prebiranju vseh novic v zvezi s Formulo 1 sem naletel na odgovor Mihaela Masija Sebastianu Vettelu in bil sem začuden, namreč na isti spletni strani motorsport.com le dan kasneje 17. novembra. Mislil sem si, da je kritika Sebastiana Vettela naletela na plodna tla. A kaj, ko je Mihael Masi odgovarjal Sebastianu Vettelu za dogodke, kateri so se zgodili na veliki nagradi Emilije Romanje in vsakdo izmed vas točno ve, koliko dirk je minilo od takrat. Res, priznam, da sem izjemno razočaran nad Mihaelom Masijem in zgleda, da tudi eni izmed glavnih akterjev sveta Formule 1 so začeli glasno opozarjati na napake, katera dela ta posameznik. In upam, da ne bo potrebno kake tragične nesreče, da se bo oglasil še kdo, ampak iz varnostnega vidika vidimo, da se standardi izjemno nižajo. Marsikdo izmed vas je verjetno zasledil, da v naslednji sezoni 2021 bomo videli na nekaterih dirkah
drugo znamko varnostnega in tudi reševalnega avtomobila. Navajam tisti članek, katerega sem zasledil 17. novembra na spletni strani racefans.net. V članku je navedeno kar nekaj zanimivih informacij, a za vse avtor rabi pogojnik. Na mnogih drugih virih, katere sem prebiral v zadnjem obdobju, sem ugotovil, da se ta pogojnik je spremenil v trdilne stavke, zato bi bil sam osebno izjemno previden na mestu tistih avtorjev. Znano je to, da Aston Martin bo nekako na več kot polovici dirk nadomestil Mercedes. Seveda govorimo na več kot polovici dirk, kajti 23 dirk je na koledarju naslednje sezone, čeprav nekateri trdijo, da jih je 22. Torej, ni še pravzaprav jasno, na kolikih dirkah bo Aston Martin dal varnostni in reševalni avtomobil. Na 12-ih, na večjih, ne vemo. Ne vemo niti točno, za katere modele bo šlo. In treba je razumeti, da pri Mercedesu so do sedaj dokaj pogosto menjali model varnostnega avtomobila. In počasi se življenjska doba izteka tudi sedanjima. Zato so se verjetno odločili pomagati drugi znamki. In tu ne gre za ne vem kak altruizem. Namreč Daimler je 20-odstotni lastnik Aston Martina. Ni samo Toto Wolff in Lawrence Stroll tisti, ki si lasti to prestižno britansko znamko. In treba je povedati, da mnogi motori v serijskih avtomobilih Aston Martin prihajajo v strani Mercedesa. Zato ni čudno in nič kaj takega, gre za čisto komercialno gesto. Namreč, nekako se predvideva, da na tistih tržiščih, kjer Mercedes ima večjo vlogo kot Aston Martin, bodo varnostni in reševalni avtomobil znamke Mercedes. Naprimer, lahko si predstavljamo, da se bo to zgodilo na veliki nagradi Brazilije. Medtem, ko v Veliki Britaniji lahko pričakujemo Aston Martin in še bi lahko o tem razpravljali. Se nekomu zdi to malce neetično, niti ne. Spomnimo se, kaj se je zgodilo v svetu Endurance. Namreč, bilo je obdobje, ko je Audi prevladoval. In seveda dosegel je zmage kot za šalo, dokler se niso spomnili, da imajo v svojem koncernu tudi znamko Bentley. In enostavno naredili so prototip znamke Bentley, preselili svoje uradne voznike v tisto ekipo, zopet zmagali dirko za 24 ur Le Mansa in le preprosti spremljevalci te kategorije so si lahko mislili, da je sedaj pa zmagal nekdo drugi. Zmagali so eni in isti, le znamka je bila drugačna, samo iz komercialnih namenov. Zato ta sprememba, ki jo bomo videli pri varnostnih avtomobilih, sploh ne bo sprememba. In seveda se kdaj bi lahko bil kdo polemičen, da vidimo preveliko navezo med Racing Pointom, kateri v naslednji sezoni se bo imenoval Aston Martin in tovarniško ekipo Mercedes. Res naveza je, ampak imamo podobno navezo naprimer tudi med Alfa Taurijem in Red Bullom ter Alfa Romeo Racing ter Ferrarijem. Nekaj, kar nam je znano v Formuli 1. Samo nekaterim v določeni obliki ni všeč, a to bomo morali sprejeti. V tretjem in četrtem sklopu se bomo ukvarjali z politično korektnostjo in po mojem mnenju nepotrebnemu opravičevanju. Namreč v Formuli 1 lahko zasledimo določene izjave, katere navdušencem so malce nelogične, lahko ne čisto na pravem mestu. In v tem tretjem sklopu se bom dotaknil kolumne, katero je objavil Ross Brawn, seveda dotika se dogodkov velike nagrade Turčije. Objavljena je bila 16. novembra na uradni strani Formule 1 F1.com.
Tu med raznimi argumenti se dotakne tudi dirke Sebastiana Vettela in Sergeja Pereza. Ne morejo prehvaliti, sicer priznam, da oba sta me navdušila na dirki. Hvali izkušnje tako Pereza kot Vettela, katere so pripomogle k enkratnemu rezultatu. O Sebastianu Vettelu bomo govorili bolj v naslednjem delu. Tu se bom koncentriral na Sergeja Pereza. Namreč, Ross Brawn je zapisal nekaj takega, da si predvsem Perez zasluži mesto v Formuli 1. Popoln voznik, kateri zna izkoristiti in vsako priložnost, katere se mu ponudi in tako doprinesti kar nekaj vrednosti ekipi, za katero dirka. In seveda, sam trdim, da dirka Sergeja Pereza je bila dobra, a zopet ne tako dobra, da bi si zaslužil tako hvalnico. Namreč, mnogi drugi viri so povzeli te besede Rossa Browna in nekako zadevo speljali, kot da je Ross Brawn nek tihi podpornik Sergeja Pereza pri iskanju sedeža za naslednjo sezono. Ross Brawn je napisal 2-3 besede, da smo si najjasni. A moramo biti čim bolj objektivni in mislim, da tretje mesto na kvalifikacijah Sergeja Pereza je fantastičen rezultat. A vseeno ne tako fantastičen kot pole position Lensa Strolla, kateri ima v osnovi čisto enak bolid. Kako je lahko tu izkoristil priložnost, katera se mu je ponudila? Nisem zapazil, še posebej zaradi njegove napake v zadnjem poizkusu kvalifikacij. In seveda poglejmo tudi dirko. Bil je drugi na koncu, kar je zopet fantastičen rezultat. A njegovo drugo mesto je tudi zahvala spleta okoliščin in nespretnosti Charlesa Leclerca, tudi o tem bo govora v naslednjem delu. In seveda treba je poudariti nekaj, da je dirko zmagal Lewis Hamilton, kateri je imel popolnoma enako strategijo kot Sergio Perez, in je bil na kvalifikacijah več kot 4 sekunde počasnejši od njega. Torej, zopet dvomim v to, da je znal Sergio Perez izkoristiti do potankosti priložnosti, ki so se mu ponudile. Sicer gre kot ponavadi za moje osebno mnenje, ampak mislim, da je Ross Brawn malce pritiraval pri svojih hvalnicah in je nekako iskal upravičilo, kako da Sergio Perez ni dosegel tistega, kar bi lahko od njega pričakovali. Seveda v našem četrtem sklopu se bomo zopet ukvarjali z politično korektnostjo in nepotrebnih opravičilih v izjavah Formule 1. Tokrat se bomo ustavili pri znanem italijanskem novinarju Leo Turinio. Ta je v svojem blogu 15. novembra povedal, da je izjemno vesel, da je videl Sebastiana Vettela na stopničkah, da smo tam imeli združenih 11 naslovov svetovnega prvaka med vozniki in da je to vrhunec te čudne sezone. Poleg tega nekaj vrstic kasneje je povedal, da si bi Leclerc zaslužil biti na stopničkah in da ga ne bi obsojal, ker je poizkusil prehitevanje nad Perezom. Seveda ni bil v boju za naslov svetovnega prvaka, zato ni vrgel proč niti ene točke. Rad bi poudaril nekaj. Prvič, Charles Leclerc pred poizkusom prehitevanja Sergeja Pereza je bil na stopničkah na tretjem mestu. O tem Leo Turini sploh ni razpravljal. Drugič, vsaka točka, tudi če nisi v boju za naslov svetovnega prvaka, je pomembna. Torej, vsaka izgubljena točka je vržena stran. Seveda od nekoga, kateri je prvi voznik Ferrarija, sam osebno, kot sem že povedal v komentarju, ne pričakujem takih mladostniških gest, kjer je bilo malo da ne jasno, da se zadeva ne bo končala tako lepo. In zapomnimo si nekaj, okolikor bi manevr Charlesa Leclerca uspel, Sebastian Vettel ne bi bil na stopničkah.
Torej, Leo Turini bi rad imel nekaj, kar na dirki tako ali drugače ne bi bilo izvedljivo. Namreč želel bi si verjetno imeti Leclerja na drugem mestu in Vettla na tretjem. Kaj pa ubogi Sergio Perez, po njegovem bi se moral umakniti obema voznika Ferrarija, ne vem. A zanimivo je nekaj drugega. 16. novembra, dan za tlem, na spletni strani motorsport.com smo lahko slišali prepis radijske zveze Charlesa Leclerja, kateri je priznal svojo neumno potezo, ki mu je zapravila mesto na stopničkah. Torej, zakaj se Leo Turini opravičuje Leclerja z napako, katero je iskreno sam priznal že po radijski zvezi? Ne vem, nepotrebno opravičevanje. To je bilo tudi vse za ta tedenski komentar novic. Hvala za vašo pozornost in seveda nasvidenje.